Najprej je bilo gradivo, preko ti je bila ideja. In to gradivo je nastalo spontano, nastalo pač zato, ker so se vršili ti dogodki leta 91, ki so bili tako močni, da smo se odločili, oziroma da smo mi kar... Te dokumentacije se shranjevala, ne načrtno, veste, kos papirja ga zložiš, ampak smo čuli, da so to taki močni dogodki, te papirje nam moramo kratko stranbaš. In potem je ta ideja zorela in leta 94 sem se odločila, da naredim razstavo skupaj z arhitektom Miho Dobrinom in pa moram reči neka konstelacija srečnih okoliščin, da smo našli ljudi, ki so nam pomagali in ta razstava v bistvu nastaja skozi od takrat pa do zdaj, še tudi zdaj pride kaj zraven. Razstava bi morala, torej pravna fakulteta prosila, da bi to razstavo prišla odpred pogled Britanska kraljica na pravno fakulteto, ker pa to ni bilo možno zaradi varnosti in logistike njenega obiska. Smo pa mi odnesli ključne panoje včeraj v Filharmonijo in njeno veličanstvo se je ostalo in smo jo razložili, kaj delamo. Kar je še posebno pomembno, zato ker saj za polovico ljudi, ki so potem sodelovali, so njeni podaniki. Ne? A veste, so Slovenci, so pa tudi britanski državljani, ali pa obratno. Namreč, kot večkrat na poskusi, kot večkrat poudarjam, tisti najbolj zavedni Slovenci v Veliki Britaniji so Angleži, soprogi Slovenke. In zato ta razstava ni samo slovenska zastava, to je tudi del britanske pravne zgodovine. Zbirati ni težko, pač nalagaš na en kup. Težje jih je hraniti, najtežje pa je iz tega kupa papirja narediti neko logično zgodbo. In pri tem moram reči, da sem moram zahvaliti celemu kupu ljudi, ki so mi pri tem pomagali. Torej, moj soavtor Miha Dobrin, ki je naredil likovno podobo te razstave in je tudi večji del fotografije njegovih. In pa potem recimo Arhiv Republike Slovenije, ki je tukaj zelo veliko naredil, nam je pomagal narediti katalog, nam je potem pomagal to razstavo predjeti v ta potovalni format. In jaz verjamem, da to ni zadnja epizoda z njimi, zato ker si oni bi radi, da mi to razstavo, ki je v angleščini, da je pod napisom angleščini, ker je bila namenjena za potovanje po svetu. In jaz verjamem, da bomo mi s časoma to razstavo prevedli še v slovenski jezik.